Današnji krasen sončen dan so zaznamovale številne prireditve ob svetovnem dnevu Zemlje. O tem, kaj lahko storimo za naš vse bolj onesnaženi planet, bomo govorili v nadaljevanju oddaje. Predsednik države Janez Drnovšek pa je nagrado Bogenšperk pri blizu Šmartna pri Litiji ob končanju projekta Gibanja za pravičnost in razvoj darilo Zemlji posadil drvo, na aktualna vprašanja pa ni želel odgovarjati. Predsednik, vsak prosim za eno kratko izjavo, kako komentirate odvzem pristojnosti? Lep dan vsem skupaj, želim uživajte v naravi, izjav pa ne mislim dajati. Kako pa komentirate zadnje odvzem pristojnosti in potem vrnitev pristojnosti? Kako ste premislili v bistvu, da vam potem niso odvzeli? Uživajte, uživajte v naravi. A vi uživate? Bom, če mi boste dali mir, bom. Zakaj pa nočete komentirati teh zadnjih potez? Sva se slišala? Ne, zakaj nočete komentirati tega? Vam že dvakrat povedal, vam povem še tretjič, ne dajem izjav. Gospod Drnovšek, zakaj ste tako slabe volje zadnje čase? Jaz sem odlične volje. Več časa si v nadaljevanju predsednik Drnovšek vzel za ogled stojnice ekološke hrane in na to nagovoril prisotne ob dnevu Zemlje. Ob tej priložnosti je opozoril na uničevalen odnos do Zemlje in zgrešene politične in ekonomske vzorce. Podprl pa je tudi akcijo gibanja, ki po Sloveniji sadi drevesa. Moramo ostaviti takšno brezglavo tekmo, brezglavo dirko za dobičkom, požrešnost, sebičnost, se vrniti k naravi, začeti vračati naravi tisto, kar smo jo vzeli. Zato je tudi akcija, ki jo je organiziralo Gibanje za pravičnost in razvoj, zelo primerna. Sejenje dreves po Sloveniji. V parku Bogenšperskega gradu je predsednik Drnovšek skupaj z ostalimi člani gibanja posadil lipo. V upanju, da si bo glede izjav premislil, smo pristali na kompromis, ki ga je ponudil predsednik Drnovšek, da mikrofon zamenjamo z lopato. To pa dobro gre, ne? Kar v redu, ne? Boste še vi poskusili? Ja, kar? Ne moram mikrofonov. Gospod Vodušek bi rad lopato vrgal. Ja, bom jaz prijel mikrofon. Evo, tako. Okay. Gremo. Desetna sila vam tako pomaga, vi pa nič nočete povedati. To. Se boste vi tudi. Evo, Vlado je vse zakopalo. No, bravo. Bravo. Bravo, Vlado. Zdaj pa še izjavo. Kakšne občutke imate? Dobro. Eno delo smo naredili, ne, v bistvu zdaj še sam drugo nas čaka, ne, to novinarsko, ne. Bravo, dobro napreduje. Vas ne skrbi, da bi vam še odzemali pristojnosti, ne skrbi? Sploh me nič ne skrbi. Veste, v svoji knjigi imam poglavje o skrbi, kako se rešiti skrbi in strahov. Morate prebrati.